Naša ponudba je tako bolj trendovska, malo bolj za mlade, mogoče malo manjše številke, ampak tudi večje se dajo dobiti, odvisno od, od samega tega znamke. Zdaj trenutno imamo nekaj Telivelja, nekaj imamo tudi drugih znamk, tako da to so pač malo manjši modeli. Drugač pa je trendovska in za vse. Ja, tudi hlače, jakne, majice, majčke, džins v večini, no. Drugač pa tudi so puloverji debeli in tanki, no. To je pa bolj trendovsko, ne? Trendovske variante, da so tako barvaste v večini, ker jesen, zima je zelo vse posod zelo neka toga, pri nas bo vse barve, te pinki, zelene variante, kaj takega. Cene so pa v stilu Telivelja, tudi druge znamke bojo v tem stilu, tako da mislim, da imamo zelo, zelo nizke cene. Ta popust bo pa predvidoma do sobote, en teden, no rečemo, par dni. Odpiralni čas je pa tako vsa, v mestu vse trgovine od 9 do 7 zvečer, ob sobotah so pa od 9 do 1.